Konec prejšnjega meseca so v Portorožu izbirali in izbrali najlepšo Slovenko na tekmovanju za Miss Universe. To je postala 22-letna Mariborčanka Nina Đurđević, ki je tudi pozdravljam v studiju. Dobro jutro, Nina. Dobro jutro. Z njo pa je prišla tudi soorganizatorka in voditeljica prireditve Kali Kolonjić. Dobro jutro tudi vam. Nina, dva tedna približno je od tega kronanja. Zdaj ste že zbrali vse občutke na enem mestu? V bistvu ne, še se zbirajo, tako da počasi bo. In kakšen pa je zdaj ta občutek? No? Še nedoločen, nedokončen, nedoločen, definiran? Lahko rečem, še nedoločen. Bomo videli po svetovnem izboru, mogoče sem takrat zavedala, da dejansko sem zmagala Miss Universe Slovenije. Ampak zdaj še se ne zavedam. Je vse normalno. Kaj pa, če boste zmagali Miss Universe sveta? To pa se pustimo presenetiti. Ne bom naprej nič govorila, ampak pustimo se presenetiti, bomo videli. Kaj se je najbolj spremenilo od tega kronanja? Najbolj se spremenilo mogoče pritisk medijev, ki ga prej nisem sploh imela. Zdaj pa kar naenkrat intervjuji in oddaje in to, tako da to je edino, kaj se je spremenilo v mojem življenju. Vam godi? Zaenkrat, ko ni še takšnega pritiska medijev, godi. Kasneje pa bom videla, kako bo. V kakšnem pritisku? To ne vem, o čem, na kakšen način to zgleda. Ne vem, kako bi rekla, ne vem, mogoče kakšni trači, pritisk medijev, zakaj to, zakaj tak. Tako da bomo videli, res bomo videli, ne morem naprej govoriti. Kaj bi želeli, da Slovenci o vas menijo? Vsak ima svoje mnenje, tako da ne morem vsakemu, kako bi rekla, ustvariti njegovega mnenja oziroma svojega mnenja, ampak naj si mi pač, kaj si želijo si naj. Kaj pa, če bodo stvari, ki vam ne bodo všeč? Se ne bom ozirala vas, na to. Ne bom se ozirala. V bistvu nimam časa za te negativne komentarje, ampak res škoda časa, da jih sploh berem, škoda časa, da se sploh ukvarjam s temi ljudmi. Zakaj nimate časa, bomo govorili kasneje. To pa so že posnetki iz samega izbora. Mislim, to je jutro, ne, Kali? Ne, to so v bistvu priprave v Savudri, Kempinskem, kjer smo šli za 3 dni in je bilo fenomenalno. Meni je sicer žal, da nismo na slovenski obali našli prostora za priprave, ampak zaradi časa Eurobasketa in podobno. 36 km premalo. Ja, le, zaradi pač Eurobasketa in podobnih zadeh je bila obala čist popolnoma polna in smo šli čez mejo, kar je bilo super, ker smo imeli zraven Melito, Miss Universe Hrvaške in je bila tako naša gostiteljica. Luštno je bilo, ampak sam izbor je pa bil na slovenski obali. Koliko približno deklice se je prijavilo? Na finalnem izboru jih je bilo 12. Na finalnem 14. 14? Kaj pa castingi, pa predizbori? Bila sta dva castinga, kjer smo pač izbrali teh 14 deklet, je pa številka tromestna. Deklet, ki so se prijavile. Zakaj se dekleta prijavijo? Najbolj ima vsaka neke svoje želje, cilje, zakaj Miss Universe Slovenije. Mogoče tudi zaradi nagrade, 20 000 evrov za šolanje na en izmed najbolj prestižnih fakultet na svetu. Izmed v bistvu samih top 5, top 5 spada. ZŠM je ena izmed res fenomenalnih nagrad, plus prepoznavnost, plus titule, fotografiranja, boljše obleke, pogoji za delo naprej. Čevlje. Ja, lej, čevlje. Če ne drugo, zaradi čevljev. Ne zdaj delati reklame, prosim. Nina, prejeli ste nagrado v višini 20 000 evrov. Tako je. Študirate pa medicino. Ja. Kako vam zdaj to izkoristila? To ja, ne vem. Vsakega zanimanja. Kaj je mogoče prenosljivo to? Nina lahko izkoristi nagrado tudi za podiplomski študij, ne, se pravi za MBA. Ali pa recimo gre študirati na eno izmed fakultet v tujini, ki je partner za ŠEM-a. Nina. London, New York, Paris. Nina, kako bo izkoriščenih ta nagrada? No? Teh nagrad ne vem. Mogoče kak semester v tujini, na kateri od izmed prestižnih fakultet. Ampak to bomo videli, pustimo se presenetiti. Oziroma, pustimo se toliko, kako bo tekel. Končali ste četrti letnik? Četrti letnik zdaj obiskujem. Zdaj obiskujete četrti letnik. In greste kar za nekaj časa v Berlin. Ja. Na študij na izmenjavo, verjetno. Tako je. Prvo bom upravljala zimski semester, potem pa še poletni semester. Kako boste vse to skupaj uskladili? Zdaj Miss Universe, pa študij, pa mikrokirurgija? Ja, to pa potem specializacija po 6 letih. Želja, no, seveda, ja, želja. Potrebno prvo medicino končati. Ja, kako boste vse to uskladili? Malo bo naporno, ne? Ja, res je, da bo naporno, ampak se bo vse dalo zmeniti oziroma skladiti, tako da ne vem, če bo kakšnega problema sploh.
Zdaj pa prihajamo do tistega datuma, 9. november, Moskva. Kakšna so pričakovanja? Lahko končno enkrat dobimo najlepšo na svetu, da je Slovenka, ali je tudi tu ponovno tole najmočnejši, največji narodi ponovno vedno zmaga? Tradicionalno, recimo, Južna Amerika. Jaz si želim, da končno dobimo. Vem, želja je. Želja je. Pričakovanja so take, da definitivno bom imela eno izmed najlepših oblek. Ne? Ni napomela res skoro. Lepe obleke Sherry Hill iz New Yorka. Če ne drugače, bo potem izstopala. Imela bo lepo nacionalno obleko, ki dela Urša Drofenik. Tako da potem sigurno, potem karakter in vse ostalo. Petje? Ne, zagotovo ne. Hip-hop. Voditeljica? Ne, zagotovo ne. Ne? Ne. Dobro, ker zdaj bo čas za nagradno igro, pa bi ponudil mogoče priložnost, da bi lahko na ta način želeli. Začeli. Nagradna igra. Kot sem že povedal, čas je za nagradno igro s profesorjem Abecednikom. Telefonska številka je 090-936-032, nagrada za pravilen odgovor pa vzglavnik za prijetno spanje podjetja Domos iz Ljubljane. Tokrat je profesor pod šestpol skril besedo, ki je povezana, ne boste verjeli, z mis. Da ugotavljanje ne bo pretežko, pa profesor ponuja tudi pomoč v obliki. Se mi zdi, da tretje črke, bomo videli, če je res, nekaj mi je namignil pred oddajo in ta je... In ta je P. Torej, katera lastnost je pri misicah najbolj izražena? Nič 90-936-042. Kali in Nina boste tudi pomagali, zato zdaj moški vsi lahko pokličete pa tudi kaj vprašati te dve simpatične dekleti. Dobro jutro, komu? Mileni. Milena, pozdravljeni. Dobar dan. Kaj mislite, je profesor skril pod šest pol? A lahko dam samo glasnik? Lahko. Po želji. Ja, halo. Ja. E. Ja. E. Pa malo boste slišali televizijski sprejemnik, prosim. Ja. Torej, EP je. Ja. Zdaj bo pa predlog iz Ninine strani. Nina, naslednja črka. Bo Nina vam bo pomagala. Zdaj svem. Lahko povem črko? Lahko. Lahko povem zadnjo črko, gospa. Ja, to je A, ne? Ja. Ja. Gospa spod ne rabi pomoči. Gospa ne rabi pomoči, ne? Ne. Povejte, gospa. Lepota. Lepota po slovensko. Tako je. Milena, boste navijali za Nino? Sigurno, sigurno. In mislim, da lahko dobimo zmagovalko, ne? Misi univerzita. Tako, jaz bi bila vesela, a ne? Vsi bi bili zelo veseli. Milena, srečno. Vzglavnik podjetja Domos iz Ljubljane je vaš. Lepo se imejte. Hvala lepa, adio. Srečno. Hvala tudi vama. Hvala. Uživajta in se vidimo, ko zmagaš. V redu. Hvala, srečno.